V naše uredništvo smo od lokalnega distributerja za Vakuum tablice prejeli zelo posebno in ustvarjalcem zanimivo risalno tablico Vakuum Bamboo Manga. Gre za eno od novejših približno A6 velikosti tablic tretje generacije, ki ima poleg standardnega pisala tudi možnost upravljanja s prsti. Ampak pojdimo od začetka. Vakuum je podjetje, ki poleg nizkocenovnih tablic ponuja široko paleto večjih in zahtevnejših risalnih tablic, med njimi tudi risalne zaslone in podpisne naprave. Cene teh naprav pa segajo od 60 € pa vse do 1000 in več. Ker pa Vakuum na vsake toliko časa izda posebne pakete svojih tablic s še kakšno priloženo dodatno opremo in zanimivejšim izgledom embalaže, imamo tokrat čas predstaviti Vakuum Bamboo Manga izdajo, kjer poleg osnovne opreme tablic in peresa dobite še kartonček s serijsko številko programov Manga Studio Debut 4 in Anime Studio 8. Gre za dva precej napredna programa za ustvarjalce japonskih stripov in animacij. Pa tudi že sama embalaža te izdaje je zelo lična in ljubiteljem tovrstnih področij takoj pade v oči. Kombinacija priložene programske opreme je tudi super iztočnica za vsakršne bodoče ustvarjalce, saj so podobni programi lahko dražji in niti ne ponujajo toliko kreativnih možnosti. Kako pa takšno tablico sposobimo na vašem računalniku? Enostavno priklopimo na USB, iz priloženega DVD-ja pa priložimo programsko opremo. Če DVD slučajno izgubite, je možno gonilnike in programske dodatke dobiti tudi na Vakuum uradni strani. Šele ko boste naložili gonilnike, bo tablica nared za nastavitve in prilagoditev. V prvi vrsti si je najbolje nastaviti primaren zaslon delovanja, v primeru, če jih imate več. Nastavite si lahko tudi možnost na dotik oziroma če ga ne želite imeti. Če se boste ločili od miške, vam bo opcija dotika s prsti bolj priročna, ker sicer boste s svinčnikom omejeni le na en zaslon. Pri dotiku s prsti pa se lahko gibate po vseh. Kar sledi je nalaganje priloženih dveh aplikacij, ki jih pravzaprav naložite preko uradne strani Vakuuma. Na njihovi strani se registrirate, vpišete nujne potrebne podatke in priloženo serijsko kodo na črnem kartončku. Po opravljeni registraciji si prenesete aplikacije in inštalirate na svoj računalnik. Če samo na hitro pogledamo eno od teh, vidite kar precej napredno programsko okolje za ustvarjanje. Možno pa je tudi nadgraditev z dodatnimi ozadji, balončki, polnili in drugimi zadevami. Potek dela s programom si boste morali pogledati v kakšnem drugem videu na spletu, morda pa kdaj v prihodnosti izdelamo kakšnega lastnega ali pripravimo tečaj. Kakorkoli že, tablica je od svojih starejših modelov zelo napredovala. Svinčnik je še natančnejši, površina na dotik zelo pripravna, omogoča pa tudi prilagoditev levičarjem in desničarjem. Pri starejših verzijah se je za približevanje porabljal poseben krogac, zdaj so to rešili z dotikom dveh prstov kjerkoli na plošči. Še najboljša posebnost te tablice pa je možnost brezžičnega delovanja. Za slabih 40 € lahko dobite adapterje in baterijo, ki tablico naredijo brezžično in za uporabo brez nadležnega USB kabla. In ko že omenjamo USB kabel, priporočamo nakup kakšnega podaljška, saj bo v večini primerov priložen micro USB prekratek. Verjetno so inženirji imeli v mislih, da imajo že vsi namizni monitorji tudi USB izhod, kar pa ni res. Na prenosniku pa je tudi malce težje delati zahtevnejše projekte. Malce le pogrešam še stojalo za odložitev peresa, so pa zato naredili zanimiv kompromis in lahko zato v ta jeziček pospravite svoje pero. Zraven prejmete še nekaj rezervnih konic in železno ščipalko za odstranitev leteh iz peresa. Če ste risar, oblikovalec ali videomontažer, je tole must have zadeva, ki vas ne bo razočarala. V začetku je potrebnega veliko uvajanja, potem pa boste praktično pozabili na mišaka. Res super kos tehnologije za ustvarjalce.